Spoštovani gledalci, dober dan in dobrodošli novi oddaji Slovenci smo. V današnji oddaji vam bomo predstavili društvo Slovencev Emona iz Rume. Društvo Emona deluje od 2009. leta. Imamo 385 članov. Drugač pokrivamo skor celo teritorijo Srema, tako da ni samo, da so člani iz Rume, ampak so res iz celega Srema, zato ker jaz držim pouk v Irigu, Vrdniku in Sremski Mitrovici. V Rumi imamo pa napoteno učiteljico, je pa Rud Zlobec, in kaj bi rekel, da v Srbiji je 14 društev in res lepo se delujemo. Največ na projektih iz otroki. Mi imamo vsako leto projekt En berem Slovenijo in takrat biva v Rumi tri dni okrog, tako do 50 otrok. Še en projekt za otroke, ma pa isto tako je pa dva dni, Martin Krpan iz Smedereva. Zakaj bi to pohvalil za Smederevo? Zato, ker res ta njihova predsednica res dela iz otroki fantastično in pohvala je pa zato, ker je najmlajše društvo zdaj to v Srbiji. Drugač, mi smo imeli na srečo eno veliko 9. novembra 2023. leta so nam pogoreli prostori. Tako da zdaj, ajde, nekako se bomo že znajdeli, dokler ne naredimo nov prostor. Nov prostor mislim, da bomo nasleden mesec začeli delati. Sredstva bomo dobili pa od pokrajinskega sekretarijata za šport. Smo komplet dokumentacijo predali prvega. Do prvega je bilo pravzaprav ta vloga, da se preda za ta sredstva. Tako da mislim, da bomo imeli še lepši prostor, zato ker bo nov, tako da bojo učenci nasplošno in gosti, zato ker Ruma je res na avtocesti in vsa društva, ko prihajajo iz Slovenije v Srbijo, se vedno oglasijo prvo v Rumi. Društvo Slovence Emona je zelo aktivno skozi vse leto, ko organizira številne projekte za otroke in odrasle. Mi v principu imamo na leto imamo okrog 36 tako projektov, pravzaprav gostov, ko nam pride, tako da so, ajde da rečemo, trikrat, štirikrat na mesec imamo goste iz Slovenije, kar se gre kulture, športa in sodelovanja osnovnih in srednjih šol. To se pravi srednje šole iz Rume sodelujejo kakšno srednjo šolo v Sloveniji, tako pa tudi osnovne šole iz osnovnim šolam v Sloveniji. Tako da pravzaprav, da rečemo, da smo mi spet kot ena mehna Jugoslavija, ker se gre za to sodelovanje. Je fantastično to, pravzaprav, ko se dela iz otroki, ko imaš otroke na pouku in na splošno delovanje z njimi, potem pa res vidiš, da so prav navdušeni, čeprav pravim vedno to mal je zakon en, da zdaj tudi tretje pa četrto koleno ne morajo več dobiti državljanstvo, ampak otroci, sej to kaj preveč tudi ne zanima, to ajde, ko potiko odrastajo, to pa mal več, ne zato, ker imajo kakšne prednosti večje, če hočeš študirati v Sloveniji, normalno so manjši stroški potem, ne? Tako da v glavnem, eto, otroci hodijo na pouk zaradi druženja, da naučijo kaj, starejši pa spet hodijo tudi na pouk in druže, da bi se družili. V Rumi in Vrdniku je še vedno veliko družin, katerih člani so slovenskega porekla. In da se tudi spoznajo. Jaz vem, ko sem odprl društvo 2009. leta, to po nagovoru tadajšnjega konzula Jožeta Kečaka, jaz sploh se nisem zavedel, da je tudi v Rumi prav tok Slovencov, da bi
Takole u enmu krogu moja, u moji ulici je 8 družin, ko ima je slovensko poreklo. Tako da je kr zanimivo in potiko, pa greš do Vrdnika, tam je pa maltane cel Vrdnik so in slovenski. Zato, ker je 1873 leta prišlo 90 družin, so bili rudarji in so prišli večinoma Trbovlje, Hrastnik in tako iz Slovenije, potem pa po potrebi v Srbiji za Boru in ne vem, kje so se bili rudniki, so te rudarji hodili na pomoč temu te rudnike. Eni so ostali v teh mestih po Srbiji, eni so se vrnili v Vrdnik. Zanimivo je pa to, da se nobena družina nakol več ni vrnila v Slovenijo. Tako, da imamo tudi v Vrdniku, imamo zraven termih, ne, hotela Vrdnik, je pokopališče in to je slovensko pokopališče. Tako, da vedno, ko nekdo pride iz ministrstva, vedno, ko pride nov veloposlanik, aj pa konzul, jaz jih vedno odpeljam tudi na pokopališče in so kar presenečeni, da kaj takšnega vidijo v Srbiji. Društvo je dobilo ime po starodavnem imenu glavnega mesta Slovenije. Emono, pravim, ko smo trebali odprti društvo, smo razmišljali, kako bi sploh dal ime društvu. Novo društvo, pa imamo Kredarco, pa imamo Savo, pa imamo Triglav, pa imamo Cankarja, vse imamo, Franceta Prešerna v Nišu. In tako neki so se iz ženo pogovarjali, in mi ona predložila to, da se naše društvo imenuje Emona, zato ker sem jaz Ljubljančan, rojen v Ljubljani, to je pa stari naziv Ljubljane in tako eto, da smo postali Emonci in pravim, dobro se počutimo tako in ko grem tudi v Ljubljano, pa ko rečem, ne, kako se imenujemo, so kar tudi oni presenečeni, da se nekdo spomnil tega, ne, da ta stari naziv Ljubljane. In kar se gre pa za društvo, samo društvo in delovanje društva, od samega začetka delovanja imamo res lepo sodelovanje z veleposlaništvom, in imamo lepo sodelovanje iz mestno hišo. To se pravi s županom našim, podžupanom in v komplet obštinsko strukturo mesta Rume. Drugač pravim, vse do sedaj, res vedno, kadar je društvo nekaj potrebovalo od mesta, so vedno nam tako prišli nasprot in so nam tudi Dom kulture naš, ko smo delali kakšno prireditvo večjo, smo vedno dobili zastonj. To se pravi, res nakol nismo morali dati denar tudi za to. Ne? Vedno smo imeli podporo v tem vsemu, od mestne knjižnice do same obštine, vedno, ko sem potrkal na kakšna vrata, vedno so mi bila odprta vrata, kar je res pomembno za eno nacionalno manjšino, da nakol pa je bilo ne, več tudi vlasti v Rumi so se menjali, ampak sem res imel dobro sodelovanje, zdaj imam pa res tole, imamo mlado županko in res imamo fantastično sodelovanje in lepo podporo. Načelnik službe obštinske je isto tako vedno na naši strani, da bi tako rekel, ko imamo kakšne prireditve, aj pa vedno nekdo je od njih tudi pri nas na teh prireditvah. Društvo Slovencev Emona je bilo pobudnik pobratenja šol iz Rume in Končevja, ki že vrsto let uspešno sodelujeta. Ta tradicija se nadaljuje. Smo šli tudi v Slovenijo in takrat so šli ravnatelji osnovnih šol iz mano, da jim pokažem osnovne šole v Kočevju. In na mojo srečo, mislim, da tudi na srečo z Majovine šole iz Rume, oni so potem tudi podpisali
sodelovanje iz osnovno šolo Obrinži v Kočevju in to še vedno prav lepo dela. Tako da so tudi iz osnovne šole, prav tudi učenci so šli v Kočevje, so bili en teden v Kočevju in prav so bili navdušeni iz šolo, iz učenci tam, pravzaprav iz svojem, ne? Tako da še vedno se kar dopisuje iz njim, drugače pa v Rumo je prišla tudi delegacija Kočevja, iz to osnovno šolo, prišel župan, dva podžupana, tako da res, eto, to. In to je tudi en del mojega dela, kot učitelja, da naredim to, ta sodelovanja iz šolam v Rumi, v Sremskem Mitrovici, Vrdniku, pa tudi ne, iz Slovenijo. Drugače, enkrat na leto, trije učitelji, jaz pa še dve učiteljce, peljemo otroke štirni v Slovenijo na ekskurzijo, tako da tudi tukaj otroci spoznajo dost stvari po Sloveniji, zato ker eni niso nakol bili v Sloveniji. Potem pa vidijo res in se naučijo dost stvari, zato ker hodijo tam tudi na pouk, to se pravi, če hod nekdo tukaj v peti razred, tam tudi gre v peti razred in tako da res fantastično jim je. Društvo Emona uspešno sodeluje so slovenskimi državnimi inštitucijami, predvsem s Uradom za Slovence v zamejstvu in po svetu, ter veleposlaništvom Republike Slovenije v Beogradu. Kar se gre za samo Slovenijo, diaspora, ne, slovenska diaspora ima takole Urad za Slovence v zamejstvu in po svetu. To se pravi, drugač je prav se urad, ampak to je ministrstvo, zato ker imamo ministra, prav, ne, in imamo ministra in državno sekretarko. Nasplošno, če ne bi tega bilo, težko bi sploh društvo delovalo. Zato ker oni v novembru razpišejo razpis, in takrat mi pošljemo na urad te naše, kako bi rekel, potrebe za projektem in sve in normalno, koliko denarja potrebujemo. In res dobimo, da bi rekel, za tele naše pogoje v Srbiji kar dost denarja. Mislim, kako bi rekel, nakol ga ni dost denarja, kolikor da ga dobiš, ni dovolj, ne? Ampak, če pa takole malo širše pogledaš, pa malo tako, je pa kar dobro. Drugač, imamo fantastično sodelovanje tudi iz veleposlaništvom, kar se gre samo veleposlanika, kar se gre za konzula tudi, in tako, če ima kakšno potrebo, je skokr predsednik, pravzaprav mene kličejo člani, mi rečejo, kaj bi potrebovali, jaz pokličem konzula in vedno to ta konzul tudi naredi. Ne. Pride je tudi na obisk, na samom obisku vedno naredimo konzularni dan, pokličemo društvo, člane društva, naprimer, tukaj so največ vprašanja okrog državljanstva, in normalno okrog tega, če hoče otroci, da grejo študirati v Slovenijo. Tako da prav, same inštitucije, same države Slovenije res podpirajo. Zavod za šolstvo Republike Slovenije daje pomembno pomoč tudi društvu Emona, ki spodbuja učenje slovenskega jezika in kulture med otrocih. To ne samo tega ministrstva, nažak, pravzaprav urada, ampak če se obrnemo tudi na ministrstvo za šport, na ministrstvo za šolstvo, to pogotovo, in na zavod za šolstvo. Zavod za šolstvo nam pa res pomaga dost. To se pravi, vse, kar rabimo, tudi od knjig in vsega, res to se pa vedno gre, jaz še vedno dobijam domov, prav na moj naslov, revije Cici, Bana Cici dola, kar je dobro za otroke tukaj, ne? Tako da res imamo vse, imamo, kar potrebuješ, res pomagajo, zato ker nam je to, pravim, 9. novembra pogorelo vse, 18. novembra je že državna sekretarka prišla iz Slovenije, da vidi, kaj potrebujemo, da interventne sredstva, da nam dajo.
In res, mislim, jaz sem že pogodbo podpisal 4. decembra, tako da sem pred kraj, malo pred novo leto sem dobil pa sredstva in to sem že kupil kar dosti stvari, tehničkih stvari za, za društvo, ko bomo zdaj naredili spet prostor. Ne? Tako da bomo samo not prinesli in takoj začnemo izdelam. Pravim, mislim, da ne bo lepše še, upam, da ko bomo imeli ta prostor nov, da bo se isto prišli, da, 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 tako da vidite, da vidite kaj, kako bo to in da tako posnemate malo tudi naš pouk, te naše otroke in ko bomo delali, jaz mislim, če bo to vse gotovo, da bomo ta projekt Berem Slovenijo, da bomo naredili v septembru. Če bo šlo vse noter, zato ker včeraj sem se prav pogovarjal iz Rut, to našo učiteljico tudi, nekaj planiramo v septembru, tam leo, 16. 17. 18. 19. da odpeljamo otroke na to ekskurzijo. Ko je prišla državna sekretarka, pa je prišla tudi Suzana Martinez, ona je pa spet zadolžena za Slovence po svetu, to se pravi ne samo na Balkanu, ampak za cel svet, pa Barbara Palček, ona je prišla pa, ona je pa ispred, ajde da rečemo, urada, ona gleda te zadeve zdaj tudi okrog državljanstva, tako da so njih tri prišle in normalno je potem prišlo pa še veleposlanik, bili smo tukaj v tem prostoru, pogovarjali se o vsemu, o delovanju še naprej. Veleposlanik Damjan je res odprtega srca, tako da mi bo okrog nje, tudi on bo pomagal okrog enih zadev, pa da ne pozabim, imamo res močno poslovno društvo, pravzaprav poslovni klub v Beogradu, tako da bojo tudi oni pomagali, sem tudi kontaktiral predsednico, tako da res sodelovanje je fantastično, če rabaš kakšno pomoč, vedno, vedno ti pomagajo. Ne? 8. februarja vsako leto imamo kulturni praznik Franceta Prešerna, to je, mislim, da je edini državni praznik na svetu, kakor kulturni, da se nadela. To se pravi, to je 8. februar in vsako društvo naredi proslavo za ta dan. Drugač pa vedno tudi veleposlaništvo organizira centralno proslavo. To se pravi, da poti ne celo društvo, ampak nas kar par iz društva gre na to centralno, imamo dan državnosti in ta kar precej se praznuje. Dan svetog Martina, ako se nevore. Ja, imamo, tako je, tudi svetega Martina, pa Miklavža, tako da imamo, to se pravi, zato ker Miklavža, veste, kdo ima to najrajši, ne? To je sveti Miklavša, pa sveti Nikola, to je praznik za otroke. Lansko let smo, tako ko nam je to pogorel, pa smo poti tukaj imeli, detka Mraza, aj pa svetiga Miklavža, ne? Tako da je, smo imeli tukaj, je bilo takole 35 otrok. Otroci od 10. do 14. leta, pravzaprav, od 10. do 14. leta imajo pravilo na darilo. Darila dobimo pa isto iz Slovenije. To se pravi, iz društva prostovoljnega dela, njihova predsednica Branka Bukovec, vsako leto za vsa društva, za vse otroke, ko prijavimo do 14. leta, dobijo darila. Tako da je res fantastično, takrat pa res vidimo, koliko imamo otrok v društvu. Ne? Na darila pa vsi pridajo. Ampak dobro. Tako da pravim, tudi na ta način se vidi, da takole Slovenija razmišlja o nam. To je bilo vse, kar smo vam pripravili danes. Nadaljevanje si lahko ogledate v naslednji oddaji. Do takrat pa vas lepo pozdravljamo in vam želimo lep in prijeten dan. Nasvidenje!